Spoštovani starši, cenjeni bodoči dijaki, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Vesel sem, da ste si za danes izbrali obisk tudi naše šole. In upam, da bo vaša druga izbira postala prva. Kaj bi lahko povedal na kratko, da vas še malo spodbudim pri izbiri za nas? Prišli ste na šolo, ki po eni strani prinaša odlično izobrazbo in najboljše izhodišče za nadaljevanje izobraževanja na študijskih programih. Ampak to je značilnost tudi drugih splošnih gimnazij. Mi pa pravimo, da smo gimnazija, ki smo več kot gimnazija. Torej, kaj je tisto, kar je več? Prišli ste v eno najlepših gimnazij v Ljubljani, v stavbo, ki ima 110-letno tradicijo in smo na njo zelo ponosni. Pred leti je doživela popolno prenovo in od takrat naprej samo rastemo. Priča ste zgodbi o uspehu. Stereotipi, ki se nas še kar držijo, da smo kar ena gimnazija, ker smo kar tam med ta slabimi v Ljubljani in tako naprej, smo navajani teh slabih vtisov, ampak to je za nas zgodovina. Tega se pač najteže otresemo, prihaja pa vse bolj k nam tudi vtis iz zunanjega sveta, da se naše ime popravlja in vi ste prav gotovo dokaz za to, da nam gre dobro. So Vlašen Kjara in so dijaka na gimnaziji Moste. Informativci so že pred vrati, zato vam bova predstavila življenje na naši šoli. V naši šolski jedilnici lahko izbirate med 11 meniji, toplimi in hladnimi. Poleg tega pa imamo še šolski bistro. Naš laboratorij je opremljen z odlično opremo, zato lahko vsaka misel postane poskus. Meni pa niso všeč bele rože. Kaj pa zdaj? Pa lepa, hvala. Če kdo od vas slučajno rad bere ali pa si sposojete knjige en dan pred domačim branjem, imamo za vas pripravljen knjižni kotiček. Kaj pa ti tukaj? Če si želiš spoznati računalniški svet, se hitro zanaš računalnik v svet. Imamo pa tudi Lego Mindstorm robotke. To je šolska terasa. Če je jedilnica prepolna, lahko tukaj jeste malco. Ampak seveda poleti, zdaj premrzlo. Naša kuhinja je drugo ime za pregon lakote. Danes dijaki pripravljajo pico. Je dober. Za vse navdušence nad vesoljem pa pokukajmo med zvezde. To je laboratorij za fiziko. Smo športnikom prijazna šola. Poleg dobro opremljene telovadnice imamo tudi dva fitnesa. To je Kiara! Prosim aplavu za živo legendo! Hvala, se ne bi bilo treba, ampak vsem pobožno srce. Zelo lepo, da ste prišli v tok velikem številu, da se vsi skupaj podružimo, podelimo en dober vibe, vi pa kaj novega zveste. In kaj boš povedala, da ne bo tole predolg trajal? Jaz noč! Zato sem pa povabila človeka, ki je res vse stranski. Razturen na vsakem področju, ima več napisanih doktoratov. Hodil še na gimnazijo Moste. On je ni da ni od človeka, sanski moški, športnik. Lahko bi vam naštevalo do jutra, sam nimamo tega časa. Dragi moji, predstavljam vam profesorja Blaža. Ja, najlepša hvala za tole prečudovito predstavitev. Moram pa priznati, da sem vzgojen v skromnosti, zato mi je kar malo narodno, ampak vseeno hvala. Pa, dejte no, sej skromnost je sicer lepa čednost, ampak vas CV je totalno odpičen. A nam lahko, prosim, zaupate, kaj je vaš največji dosežek v življenju?
Mislim to, da imam, da to, da imam IQ tam okoli 151 ppl. Res, ne naklanam, sploh se ne mečem vod. Ja, mislim, vse vemo, da se ne, a ne? Se smo lihkar napisali razpravljalni esej o skromnosti. Ampak oprostite, a ni IQ nekaj prirojenega? Kako je lahko to dosežek? Talent morate negovati v spodbudnem okolju, a štekate? Vam bom jaz nekaj zaupal, kar bo zapisano v zgodovinskih učbenikih, od katerih se bodo učile mnoge generacije. Jaz sem svoj talent negoval na gimnaziji Moste. A zdaj štekate? Ja, mislim, zdaj pa vsi štekamo, a ne? Zato ste tudi gost današnjega dogodka, da izvemo, kako je bil na gimnaziji Moste nekoč. To je šola z več kot stoletno tradicijo. Še bolj pa nas zanima, kako je na gimnaziji Moste danes. Spoštovani gostje, ogroženih od morskih psov in krokodilov, skozi ogenj in dimo, špičene prekle, tornade in ciklone, peklenske muke preživetja na gimnaziji Moste, nas bosta vodila Olja in Filip. Aplavz za naša junaka, survivorja, ki ste doživela in preživela že pravi masakr. Prvo konferenco na gimnaziji Moste. No, se bomo usedali. Olja, dosti dobro zgledaš, ljudje, na to, kaj se dogaja s tabo v zadnjih par mesecih. Hvala ti, vse ni bilo to hudo, mogoče majčkam pretiravate v telih napovedih. Ampak, a nismo bi zmenjeni, da prideta dva? Ma v ponedeljk pišemo fiska, veš pa se rab učiti. A ti se ne rabiš učiti? Pa ne, v bistvu sem imela ful dobro predznanje iz osnovke, pa redno delam domače naloge, pa sodelujem. Filipa ne, zdaj pa ima, takole tik pred testom vse za nazaj. Če te prav razumem, praviš, da je važno, da imaš dobro predznanje, pa da se sproti učiš. Itak, to je basic. A greva stav, da bo Filipov izgovor za zamudo, da bi ukril bus? Nimava kaj stavit, ampak živi pa tukaj na Kodeljevem. Čak, a ni on Perel ušil od pankrtov, oni tudi hodil na gimnazijo Moste. Ah, stari dobri časi. A se zavedate, da je prav tale telovanca, ki pred 40 leti sploh ni izgledala tako fancy, porodnišnica slovenskega panka? Živjo, jaz sem Pero Lovšin. Ene 50 let nazaj sem hodil na tole gimnazijo Moste. Imeli smo se super. Še boljše je bilo pol, ko smo imeli prvi koncert Pankrti. In lahko rečem, vesel sem, da gimnazija Moste tako lepo živi še naprej. Ne še naslednjih 500 let, bo tako. Prvi dan je rekel, nej bo nebo in nej bo zemlja, a bila sta oba pusta in lačna veselja. Drugi dan je ustvaril blok sred voda in ločil vode kopna in vode neba. Tretji dan je ločil kopno in morje in na kopnem je pognala solata in je cvetelo polje. Četrti dan je ustvaril luči na nebu, da bi lažje gledal, kar je naredil. Peti dan je rekel, nej bodo ribe in ptice, da bo vesel v vodi in zraku veselice. Šesti dan je ustvaril bitja zemeljska in njihoga gospodarja, človeka. Sedmi dan je dokončal svoje delo in kmal se mu je dolgcaj zazdelo. Zato je osmi dan ustvaril rok. Ja, osmi dan je Bog ustvaril rok. Zato je osmi dan ustvaril rok. Ja, osmi dan je Bog ustvaril rok. Ljubljana ima 5 občin. Najboljše so Moste, pol je center, pol je Šiška. Ljubljana je bolana. Ljubljana je bolana, Ljubljana je bolana, Ljubljana je bolana. O ne. Filip, pa kako to si zamudil? Ma se veš, Kjara, klasika, bus. Dan so te informativci, pa je koncentracija vse pol takšna, da se kom izgužaš gor. Ma dej ne nakladi, vse smo slišali za fisko. Hvala, prijateljca, kaj sem rekla. Vse ni bilo treba, pač sam da dodam, meni je čist jasno, da je cel svet fiska pa kema. Sam zakaj mora biti vse to v enačbah? Jaz trpim kaj Giordano Bruno pa Galileo Galilei skupaj, kaj da mi kurijo pod nogami. Uf, se že grejemo. Sam si si kriv, vse sem prej že razložila. In jaz sem tebi imel za prijateljco. To se zgodi, kam še 31 egzotov za sošolce.
Ej, vidva, težave rešujemo mirno. Točno, z mirovnim sporazumom. Ja se spoznam nanje, sem sodeloval pri ene pari. Ja, valjda, po pariškem, veš po drugi, ali sem po prvi svetovni vojni. No, se bom delal dobrega, kakor da tega zdaj nisem slišal. Vi se delate dobrega, dekleta, ki bojo sedaj nastopila, so pa zares dobra. Imajo talent, ki ga negujejo s trdim delom. Pridi sem, bodi tu, z nami v mostah, začutim trip srce. Če nas hočeš, če nas rabiš, ti pomaga, no zagati s trudom vedno lepšeš naš dan. Življenja se ne da ustavit, poglej, skupaj rastemo in gremo naprej, naprej, ole, glej. Iz most sliši se smeh, ko spet smo klopi. Pridi sem, bodi tu, z nami v mostah, začutim trip srca. Če nas hočeš, če nas rabiš, ti pomagamo zagati, s trudom vedno lepše šleš dan. Življenja se ne da ustavit, poglej, skupaj rastemo in gremo naprej, naprej, ole, glej. Vse še čakate, odpri zaznanje se in naj to vodite. Po potih, ki jih obsveti tvoja luč življenja. Sledi svojim sanjam. Ne ustavi se. Stavit, poglej, skupaj rastemo in gremo naprej, naprej, ole, glej. Iz most sliši se smeh, ko spet smo klopi. A bi mi lahko malo pomagala par mati, sve još mi je najboljše. Volim pa što te starite žio, da se moram bolj učiti. Hajde da mi obuzio telefon, pa žepnino. Naša generacija je čist dobro proživjela brez telefona i žepnine. I tek da ima pozvati živne zaj da preveć pritiskata na men. Pravite da bi mi rada sam dobar, da bi maturiru, da študiru, da autoriru. Kaj bi pa jaz bi pa žuriru, cela drama, ti pravam. Pa to nisam drama absurda, to je resna drama. Lej, tole zmata pa fisko, od name se lov zaneseš. Lahko ti razložim vse, sploh se ne sekeri. Pa, Filip, kam se gre prvo po razlago? Profesor, pa na dopolnilni pouk? V naših časih sploh ne bilo dopolnilnega pouka. Vprašaj si bil kadar, češ,
Pisali smo, kadar je profesorca prišla v razred, rekla, da nas pišemo, pa smo strgali list zvezka, napisali vprašanja, odgovore. Jaz jasno sem vedno dobival same petice. Fosil, od tisti časov izumel že ogen, pa kolo, pa do pravnem stroju po internetu sploh ne govorimo. Spoštljiva komunikacija je osnova, ne pozabiti. Sicer pa vam z veseljem predstavljam generalnega sponzorja današnjega dogodka, Gimnazijo Moste. V vsaki šoli imajo vodstvo. V vsaki šoli imajo učitelje. V vsaki šoli imajo učence. A nobena šola ni kot Gimnazija Moste. Več kot gimnazija. Pravi učitelji na pravih mestih. S pravim odnosom do učencev. Dodatne dejavnosti, ki naredijo življenje polno in pestro. Gimnazija, iz katere učenci odnesejo več kot le znanje. Gimnazija Moste. Več kot gimnazija. No, če se vam ni vsaj malce orosilo oko, bi rabili na EKG, da se prepričate, da nimate kamna na mest srca. Ja, sicer jaz imam vse organe na pravem mestu, ampak me pa zdaj prav na glas prosi, da se mu majčkam bolj posvetim. Meni je že samo govorenje mati pa filmski prav čisto so energijo. A je tukaj kaj za jest? Mamo srečo, da danes ni navaden dan. Danes je dan, ki se je kuhal v jezikovni kuhinji. Kako začne konsilija di buono? Naš jezikovni meni od septembra do junija ponuja angleščino kot glavno jed. Kaj? Samo to? Ena sama jed? Jaz sem pa ful lačen. Pa malo se umir, počak da povem do konca. Za prilogo pa ponujemo tudi nemščino, španščino, italijanščino ali francoščino. To mi pa že bolj všeč. Sploh ta ide, da lahko sam nekaj izbiram. Ker res ne maram, da mi nekdo silil nekaj. Ali pa da odloča v mojemu imenu. The power of choice. Ej, kaj pa sladica? To ne mara sladica. Normalno, sladica je na koncu našega menija. In to je? Ja, kaj drugega kot uspešno opravljena matura. To, kar si vsi želimo, a ne? Ja, itak. Daj nehajmo komplicirati, prinesite mi kaj konkretnega za pojest. Izvolite, bon apetit. Pred se življenje lepše. Filip ima prav, hrana mora biti dobra, pa v vedno prekratkih odmorih tudi hitro postrežena. Filip, če bi ti toliko prizadevam poročenju, kakor si pri tejle hrani, verjem, da bi Blaža prekusil čisto vseh doktoratih, ki jih ima. Ja, zihar. Ker se danes vse vrti okrog fiske, vse je relativno. Ampak moja veličina, ta je pa absolutna. Mene se tam da prekusiti. Gospod neprekosljivi in company, za vas imam še zadnje vprašanje. Lepo rečeno je, da je življenje dijako polno stresa. Kakšen nasvet imate? Kaj naredi, da si čisto stresiran? Jaz se najraje odpravim na kakšen kratek sprehod v naravo ali pa kam v neznano, kjer sem čisto odvisen od svojega znanja orientacije v naravi. Jasno, tudi to sem se naučil na gimnaziji Moste, saj sem šel skozi program MEPI. V redu, ampak jaz imam na treniranje receptorje za vse tehnično, učim se programiranja, v prihodnosti bi pa rada naredila kakšen mega ali pa celo giga dober projekt. Kadar meni začne predinfarktno razbijati srce, grem na trening. Lafam 10 km, na ring 200 sklec, 300 trebušnjakov, 400 počepov, se utrudim in stres mine. Ja pa ja, da jih narediš, ali kaj? Ne verjamoš mi, te vam pa pokazam. Filip, Filip, Filip! Dobro, da smo, zdaj ne bo šel vrš presvičan na bus. Dobre. Ej, Filip, a ti to vse delaš sam? Ah, kje, v ekipi, ni lepšega kot se delovati. Ma, živim legendam, ne pride nič do živga. Če hočete kakšen nasvet, treba se je dobro naspati, se družiti s prijatelji in sošolci, se zagreb za kakšno dobro ekskurzijo v tujino, Erasmus+, plus, se zabavati, zaplesati, zaspati, pa zapet, pa dajte no, vse smo še mladi. Tudi žurirani za zihar mi ta starje ne samo, ampak ne pokažu, kaj znajo. This way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name.
Fireball. In preživetje je zagotovljeno, odločitev je pa samo vaša. Če smo vas vsaj malce zagreli, upamo, da smo vas... Se vidimo septembra!